mogel sem 32 krat iti na isti klanc, gor in dol in gor in dol. In to postaje tudi psihično zahtevno, ne samo fizično, ne da se ti več. Dajte mi povedati, če si vi predstavljate, kaj to pomeni, da greš. A ste šli kdaj 32 krat gor pa dol po svojem dovozu? No, če se vam da, pa če imate čas, poskusite 32 krat gor pa dol po svojem dovozu. Dobro jutro. Kako smo? V redu? Ok, jaz sem kar začel že snemati. Ja. Da se bomo danes govorili predvsem o športu, ne? Ja. To je današnja prva serija. Ja. Jaz mislim, da bi bilo to lahko zelo zanimivo potovanje skozi neko zelo zanimivo področje športa. Ja. In zato se mi zdi zelo pomembno, da najprej začneva z najinim športnim ozadjem, kar bo tema današnje epizode. Kakor sem že povedal, bo v slovenščini razlagala stvari, zaradi tega, ker bo tako lažje vse tehnične stvari povedati. In bomo v postprodukciji dodali podnapise. Resnično mogoče najlepše vreme za snemanje, ne? No, vsaj dežuje, ne? Kar je dobro, ne? Oblačno sicer je. Ja. Tako da bi bilo najlepše, če bi bilo sonce, ampak začetek je. Ja. Bomo se potrudili posneti, kar se bo dalo dobro. Jaz snimam, tako da. Tako da bo kar se da v redu. Ja. No, najna športna ozadje gre zelo daleč nazaj. Jaz sem začel pri 5 letih. Zdaj sploh ne vem, kdaj si ti začel. Kdaj si ti začel? Jaz sem v bistvu začel nekako v 5. razredu osnovne šole. Zdaj ne vem, koliko sem bil takrat star. Moja 10. 10, mislim, da je 10, ja. Ja. Sem v bistvu začel z veslanjem, kar je v bistvu kar precej različen šport od tega, kar počnem danes. Ja, res je. In vmes pa niti nisem zamenil toliko športov, no. Simon jih je več. Kaj je pa zelo velika razlika med nami? Jaz sem šel pa čez neskončno športov, da sem prišel do tistih, kar me res zanima. Ja, v bistvu sem ves čas treniral en šport, kar mi je bil blizu. In to je bil judo. Jaz sem pa začel športati, trenirati šport. Da sem začel športati pri 5 letih ni res, ker tudi kot otrok športaš, samo da ne organizirano, ne treniraš s trenerjem. In zato to niso treningi, ampak je šport. Ja. To bo mogoče diskusija, kaj je šport, za kakšno kasnejšo epizodo. Danes je tudi kar precej mrzlo, tako da se bomo mogoče malo tresla vmes, ker ne bo šla prav prehiter, ker je Jaka včeraj naredil 21 km pa 1100 visinčev, meni se zdi, če mi je razlagal. Ja, sem šel na kompno peš. Tako da je bilo kar tudi tehnično zahtevno. Je bilo kar veliko ledu in ja, to vse pride zraven pri teh športih v naravi. Ja, no, jaz sem šel pa čez šport, žogo, skupinske športe, samostojne športe. Jaz sem bili vedno najbolj všeč samostojni športi. No, potem sem pa svojih prvih 10 let športa, od 5. leta naprej sem pa treniral judo. Vmes se je pa še marsikaj šport zamenil. Nisem skozi samo judo treniral. Bil marsikaj šport, ker smo ga obrnali okrog, ne. Daj ti meni to malo povej, kaj si ti, kako ste šli včeraj hoditi, kaj. To je vedno zanimivo, to se mi da zelo velikrat pogovarjava, pa bo verjetno tudi za koga drugega še zanimiv. Ja, mislim na začetku, jaz sem mislil, da bom lahko šel kar v teniska. Torej štartali smo. No se kak načinamo pa danes? Ja, v bistvu, ampak tukaj ni toliko snega. Ja, blat pa bo, tako da upamo, da bo čim blata dobila, ne. Ja, včeraj nekako ni bilo blata, bilo mrzlo. Dan. Smo štartali, to je Slapu Savica in pol šli na Komno, to je 900 višincev. In začetek je bil tako malo pomrzlen, ampak nič kaj takega. Pa je bilo leden, nekako sreden del, no zgor je bil pa, hvala Bogu, sneg, ker je kar precej drsel in ja, na spustu je bilo sploh nevaren. Drugače na vrhu pa sneg in je bilo prav dobro hoditi, tako da ni bilo nekih težav. Ampak da res nista rabila, Ne, v bistvu ne, ampak drugi so pa v večini hodili z drezami, je bilo prav smešen, na spustu so v bistvu
da je vsi dohitevali, ker so se midva tam dol lomila, ne. Ampak pol pa se nekako konča tisti leden del in bereze nekako moraš dati dol. Ja, Pa niso več dohitevali, ne, Ja. pol so pa midva njih nazaj prehtela. ja, ne da res, če tam trenira Ja. na dolge razdalje, ne. Ja, itak so imeli kar težave nekateri, ampak lej, za mlajše je bolj, da grejo bolj Počasneje, počas, ja. pa bolj varno. Ja. Vse v bistvu je to nekako. Vse danes boš šla tudi domov počasneje, zaradi tega, ker Ja, jaz nisem športnik na dolge proge. Ja, kaj pa smatram, tako da. ja, jaz sem malo sem, no. Mislim, ja, Ja, tlele. mislim, Ok, tle se pa začne spodla šmarna gora, ja, tako da se lahko na en gor tudi resno tlele zdaj začne. Upam, da svetloba ne bo preveč slaba, ker je težko pol to popraviti v postprodukciji, ker je treba pol rezati stvari in tako. ja, No, zdaj bo tudi verjetno malo več jaka govoril, ker jaz se kljub samo malo zadiham pri teh stvareh. ja, Ok, ja, saj. pa si ti začel v 5. razredu trenirati veslanje. Ja, In čak, ti si to treniral tlele na Savi, ne? ja, tle na To sem, Savi. to sem pa že pokazal v posnetku, Aha, da si ti na unih slapovih treniral veslanje. aha, ja, ja. In povej, čak, to si treniral koliko časa? V bistvu sem treniral to tam okoli 3 leta, ampak vmes sem bil malo polomljen, ne, sem si zlomil roko. To je tudi edini zlom, ki sem ga imel v življenju. Ampak ja, sem kar treniral vsak dan, kar se je dal. Ampak ja, pol pa sem nekako ugotovil, da to nekako ni zame. Da te bolj eksplozivni športi to ni čist. Treniral sem slalom na divjih vodah, torej kajak, ne kanu. In ja, začel sem pa zato, ker je moj takrat najboljši prijatelj treniral veslanje. In mi je bilo fajn, ampak pol sem se nekako zdolgočasil. Ni mi bilo več to. In sem mogel poiskati nek drug šport. Pa tudi, ja, na treningih je bilo nekaj situacij, ki je bilo prav. Malo sem bil boječ, no. In, ja, Se pa si kdaj skoraj potopil, mislim, ne bi glih tako rekel, ampak ja, včasih je bilo prav malo nevaren in ja, mogoče čisto novo zame, ne. Ja. Že iz samega štarta je bilo kar novo okolje in vse. A se to, kdaj se to dogodilo? In ja, mi je bilo vse novo in ja, A je, jaz sem že toliko časa nisem bil tle. no, mislim, jaz nisem, ne vem. Ja, ok, poslej pa ti, a si nehal za nekaj časa trenirati, ali si to sam takoj prišel na naslednji šport? Ja, sem nehal in od takrat nisem sedel v čovnu zelo dolgo časa. Pa si pa, Pa sem pa kar nehal, ja. Tako, en dan sem še veslal, naslednji dan sem, v bistvu kar meja potegnjena. ja, kar me je potegnil. To so redke stvari, ne, kaj skrive, kaj je meja. Ja, A greva samo tako, da je tle direkt gor. Kaj da več ful bratno. ja. Ja, v bistvu, ja. To je bila nekak meja, ja. Ja. Pol je bilo konc. Pol pa, ja, sem začel kolesariti. To je pa njegov brat od tega mojega dotedanjega najboljšega prijatelja. Je veliko kolesaril. Pa moj oče je tudi veliko kolesar. Tudi zdaj. In pa sem nekako začel s kolesarjenjem, ne. Ja. To bo šport, ki ga še zdaj treniraš, ne? Ja, sicer, Kaj je začel vso to športno navdušenost, ja, je res, veslanje ni bilo toliko, ne? ja, sicer Zdaj zdaj, tako jaz vidim. ja, tudi zdaj sem začel kombinirati nekako
tudi za tekom, ker prej nisem tekel. Sicer jaz sem zelo slab tekač, ampak v hribih sem pa... Tudi kaj vam pravi, da je zelo slab tekač, ni zelo slab tekač, samo ni tako dober, kot so ostali, ki trenirajo tako. Ja. Da se ne bo narobe razumel, on je tako nadmudri tekel, Ja, da si ne predstavljate. na kakšne daljše razdalje mogoče. Ne, v sprintih sem pa boljši, ja, to pa sem. To pa Ampak, tega raziši, ker Na dolge razdalje pa ni slab tekač. Slab je v primerjavi z drugimi, ki trenirajo tek. Ja. Okay. ja, po ravnini. Zdaj, ko pa pride klanc, pa spust, pa se stvari malo obrnejo tudi za tistimi, ki trenirajo. Ja. Sem že pretekel stvari, na katere sem lahko ponosen in no, Ja, bi bili res je. tudi, večina ljudi bi bila Okej, ponosna čakaj. na to. Ti si lani poleti, ne? Ja. Si šel tisto 72 ko hoditi. Ali teč, no, jaz sem šel lani poleti, ali sem pa mladi. Enkrat, kdaj točno bilo? To je bilo v bistvu 1. maj. To, 1. maja. Jaz šel hoditi 72 km. Ampak hoditi, tako hoditi najprej. Jaz sem bil prvi del po spremu, startali smo ob 5 jutri. Sem jaz na prvih 5 km po spremu. In kaj ste naredila, ne? Zraven je bil tak, ki je treniral, tak, ki je navdušen nad kolesarjenjem. In sta začela s tekom 5 minut na kilometer. ja, Jaz sem bil v tistih prvih 5 km tako crkven. In ja, potem so štala še 72. ja, In v bistvu je bilo malo narobe, da sta začela tako hitrim tempom, ne? ja, Ampak sta začela s tekom, šla sta tež 72, ja, na koncu sta pa se kotolila 72. ja. Tako da daj ti malo več povej, da ne bom samo jaz razlagal. Ja, to je bil v bistvu en tak lep dan na začetku, ne? In je res sva tekla, sicer sva imela še ruzake, saj so nama starši zelo pomagali, ker midva so zaletava bila zelo pri temu projektu in v bistvu, če nama ne bi kdo pomagal, svetoval, tudi tega ne bi naredila, ne? Ja, začela sva s tekom, to je bolj njegova ideja bila, no njemu je tudi ime Jaka, in trenira tek na smučeh. V bistvu, ja, sva začela teč do prvega vzpona, no, vsaj na klanci, ki je bil recimo nad 10%, sva vsaj hodila, ne, to je bilo meni dobro. Vsaj na začetku sem jaz precej bolj trpel kot on, očitno. Tudi nekje do prve tretjine sem res trpel, ker so bili ravninski deli po klancih, sem trpel. Ampak pol pa se je v bistvu to nekako spremenilo, ne. Nekje na polovici po času, ampak ne po progi, je pa začel on trpeti in to kar naenkrat. Jaz sem bil prepričan, Čak po progi sta bila pa dalj kot polovica, ne? Ja, po kilometrih. Ja, okej. Ampak po času pa ne, zato ker takrat so se začele komplikacije, ne. Ja. V bistvu ni bilo nobenega resnega vzpona, razen še en, tik pred koncem, pa potem spust v dolino, ampak midva sva v bistvu od enega vrha po grebenu pol ves čas hodila, recimo Stran. ene 3 ure. Sva hodila ves čas, tudi če je bila ravnina, tudi če je bil spust. Ja, in po pa ta lep dan, ne, pa ni bil več toliko lep dan, tudi dobesedno je začel deževati. Kaj upam, da zdaj ne bo, ne? Se ne bo. Ne, mislim, da ne. Ja, v bistvu je bilo precej težko. Pol je bil tudi sledil vzpon, kjer se nekako njegovo stanje na začetku vzpona popravilo. Ja, se je. Ja, se je. Ampak pol pa v bistvu Dan. se to stanje malo bolj ko je šlo proti vrhu, slabše bilo, ne? Tudi bolj mrzlo, bolj temno tudi. Ja, začela so zjutraj ob 5. Pa do noči, ja. Naredila so še 4400 vertikalnih metrov. No, danes jih midva narediva recimo ene 300. Ja. Pa 300 najlažjih, ne? Ja. Na poti. Vsi nas nekako se eksponentno veča ta težavnost.
Zaradi tega, ker si že zmatran, ne? Ja, Palka prehodih pa jih 300, je gotoviš, da imaš še 4000 za prehoditi. Ja. In si tudi v glavi bolj zmatran, se ti ne da več toliko hoditi, tako da Ja, dejansko prvih 300 običajno najlažjih. ja, zato ker naslednji višinci so pa pol zmatran si od tistih 300 pa od tistih 300 in pol jih tako nekako se to nabira, ne. Ja, Zdaj pa vse odvisno od tega, kako začneš, ne. Midva sva prehitro začela, ja. ampak jaz sem se nekako iz te krize še rešil, ker je bil Ja, se pa ni, ne. pol toliko počasnejši in tudi premalo sva jedla. Na teh stvareh je zelo pomemben, koliko ješ, piješ. In ja, na koncu na spustu je bilo še zelo blatno, precej bolj, ker je tole danes, da sploh nisva mogla nič. Lahko si sam hodil tudi na spustu. In ja, potem se spet spomnim, to je pa bil nekak konc, ko smo prišla na ravnino po asfaltu, pa sva tekla 37 na kilometer. Ja. Pa se mi nama je zdel, da tečeva krepko pod 5, ne. Ampak ne, nič. Smatrala sta se, kot da bi tekla pokrepko pod 5, ne. Ja, Ja. toliko sva se matrala, ni pa šlo več nikamor. Ja, na koncu lepa izkušnja. To je nekako to. Vedno, ko nekaj dosežeš, je kar lepo, ne. Ja, sej je pri vsakem tako. Samo da nekoga vzpodbudi nekaj, da je vesel nekaj takega, nekoga drugega pa to, ker sem jaz šel delat, niti razmišljal ne bi o No tem. dej, povej, kaj bi povedal nekomu, ki bi pa mogoče poskusil narediti ne, 71 km peš, pa zraven še 4 ure višincev. Kaj bi rekel, a pa sam v sebi, če bi šel še enkrat to stvar delati. Ja, zdaj, Ker sam nekaj. ja, To ni nekaj, kar bi delal milijonkrat v življenju. ne, To je nekaj, kar narediš, če si res premoči enkrat na leto, če si pa profesionalc pa vsak dan, ampak ja, no ne čist. ne, Za nikogar to ni lahko. Ja, ampak recimo za nekoga, ki je v malo slabši kondiciji, pa zame, no, recimo, da bi šel jaz 71 delati, kaj bi meni rekel? Da naj pazim, ja, zdaj, kaj bi lahko naredil boljš, ko si naredil ti. zdaj bom še malo, Vse nekaj si že povedal, ne? pa malo bom razširil Ja. zgodbo. Dej. V bistvu, jaz vidim nek izziv, kakšen vzdržljivosti športnih in jaz imam nekako, ko bi rekel, jaz gledam na vsak izziv nekako, Krasni mi tle. kot da se, Boste bolj. ja, kot da se v bistvu, jaz nekako, ko vidim izziv, hočem to narediti in če jaz začutim, da to lahko, bom po vsej verjetnosti jaz to tudi naredil. In v bistvu je to bil težek izziv na limiti, ampak sem naredil. Pa bi lahko še več, recimo. Čeprav zdaj je lažje govoriti, takrat je bilo malo Ja. težje. Ampak analiziral nazaj, ja, bi še malo več bi stisnil. Predvsem v klanc zgor, ker sem imel Ahilovo uničeno. Ampak zdaj nekdo kot tak, kot ti, ne, v bistvu ti si tak, ki te dobro poznam, v bistvu, ko ti vidiš izziv, greš nekako, tudi če je pretežek, boš ti v bistvu vizualiziral vse, kot da si ti to naredil in v bistvu ti sebe nekako vidiš na cilju, tudi če je res težek izziv. Nekaj, kar bi jaz rekel, ne in se tega sploh ne bi lotil. Bi delal, ampak to mora biti zame že res karorenk. To subjektivno je zelo. No, to je tudi zelo pomembna stvar, ne. Ja. Če vidite kakšen izziv, ki ga hočete narediti, nikoli si ne reči, da vam ne bo ratalo. Če si rečete, da vam ne bo ratalo, ni šans. Ja, Ker te stvari so znajo postati tako težke. Sploh vzdržljivost. Ko prideš na zadnjih 10 km, če delaš 60 km, pa če veš, da ne boš naredil, da ga ne boš naredil. hvala. Tako da, Ja, če mislite, da ne boste naredili, imejte backup. Nekoga, ki vas bo prišel iskat. ja. Zaradi tega, ker ne boste naredili. Morate narediti. Ja, sej, jaz sem videl, Ja. kako da bo. Nisem. Dan. Jaz sem bil nekako prepričan, jaz bom to naredil in tudi sem, ne. Ja. Ampak zdaj, Dan. jaz sem kar dober, no, zdaj ne bom sam govoril, Ja. da sem Da nih slab. ne vem kaj. Ampak ja, Ker ni. sem dober.
In v bistvu nekdo, ki bo videl iz vseh teh podatkov, mogoče bom kdaj kaj povedal, da je slabši od mene. Za tistega je pa še toliko bolj pomemben, da v tak izziv gre S pametjo, ne z nogami. pa tudi, da je pozitivno razmišlja Ja, o nekem takem izzivu. Ker takoj, ko ti začneš razmišljati, da si ne vratal, ne. ja, mislim, da nekdo, ki je slabši, kot jaz, ne? Pa če bo razmišljal glih malo bolj negativno, oziroma glih to gledal, kot jaz, pozitivno malo, pol tega ne bo naredil, ne? Lahko vrata, ampak je težko, ne. Zelo težko, ker Unijaka je komi naredil, ne? Pa on kar precej več trenira kot jaz, ne? Sicer ne v zdržljivosti, ampak ja, tukaj je treba biti močen. Tudi jaz nisem neki ful treniral za tole, ampak v bistvu so pa to sem pa tudi jaz dobil od Simona, ne. V bistvu on, naj pove najprej on, ki je več o svojih športih, pa bom pol jaz povedal nekaj, kar sem se naučil od njega in delam to. Ja, jaz sem pa bolj usmerjen v borilne športe dan. In treniram na tem v bistvu zdaj 13 let. In jaz ves čas sem v borilnih športih. Vmes sem imel mogoče 1 let vse skupaj, ker nisem treniral borilnih športov. Sem pa začel, se pravi, judo s 5. In bil tudi do neke mere uspešen v tem ljubiteljskem judu. Bil sem 2-krat drugi na državnem prvenstvu slovenskem, 1-krat tretji, pa 1-krat sem zmagal eno precej veliko avstrijsko tekmovanje. Sem pa že in takrat tisti je po mojem tudi moj največji uspeh. Potem sem pa v času korone tudi nehal judo in sem začel nogomet pa boks. No, predtem sem pa vedno si želel biti, vsaj preizkusiti, kako je biti golman. In to je po mojem tudi eden izmed najpomembnejših športov, ko sem jih treniral, ker me je naučil velik del, kako se obnašati pod velikim pritiskom, ker to je tisti najpomembnejši del golmana, da se ne ukriviš pod pritiskom. In to zelo pomaga tudi pri vsakdanjih stvarih in tako naprej. In Maja iz tega dela tudi malo jaka. Hoče povedati nekaj, kar se naučil od mene. Čeprav Ne, vsi... No, lahko pa vam še kaj povem, da mogoče pogruntam. Kaj ti misliš povedati? Da razmislim. Se pravi, ja, ena stvar je, menjanje športov je kar luštna stvar, no. Ne moram reči, da moraš tisti, to je prvi šport, ki ga se poskušaš zadeti. Nikakor ne. Fajn je iti skozi več športov, tako je tudi z drugimi stvari, da ugotoviš, kjer te zanima, kaj je fajn. Vedno priporočam kakšen borilni šport, saj za zraven, če ne drugega, zaradi tega, ker te marsikaj nauči. Judo je zelo fajn, ker tudi zelo nadzorovano. Še je veliko poškodb, ampak to pol kasneje na profesionalni ravni več. Pa tudi toliko jih je, kakor si sam želiš, da jih je običajno. Čeprav si nikoli noben ne želi, da jih je veliko. Sam čim prideš na tekmovalno raven, je pol precej več poškodb. In se je treba biti kot faktor, ki bo zelo veliko vplival tudi na športno pot. So poškodbe, tako da na poškodbe je treba paziti. Ampak vseh pa ne bo, ker pridejo na vsakega, če se paziš neskončno koš, čim prideš do neke stopne športa. In zelo pomembna stvar je, da vse športe se sme nehati, ne. Ni prepovedi pri tem. Sam ne smeš pa nehati zaradi tega, ker je bilo nekaj težko.
Jaz nisem nikoli nobenega športa nehal, zato ker se mi zdel pretežko, da bi ga delal. Ampak sem imel vedno neke druge faktorje, zakaj sem se zamenil pa prestavil na drug šport. No pa zdajšnji športi so pa boks pa kalistenika, ki po bado še zmer treniram. In pri boksu se pripravite, da boste veliko udarcev v glavo dobili, če greste na sparing. Če ne boste šli sparinga, to v bistvu ni boks, ampak je crossfit, ker je sam kondicijski trening. Tako da to je en del mojega športa. Zdaj pa ne vem, če sem povedal to, kaj Jaka mislil, verjetno ne. Ne. Ampak bom vam povedal. Ja, bom te jaz, če ne bi to trajalo. Ja. Ja, v bistvu, on je mene naučil, on je vse, zdaj, on je pomen nekako vzel, da je šel kolesar, ampak zdaj jaz sem pa tudi nekaj po njemu vzel. In sicer trening za moč, ne. Zdaj, točno. Ja. On je v bistvu, jaz sem nekako imel neke plane, neke rekorde podirati in to, takrat še zdaj, ne. In sem v bistvu mogel za te krajše klance tudi malo trening za moč vzeti. In tudi ni mi sam pri tem pomagal, ampak še pri nečem mogoče še bolj pomembnem. In sicer, zdaj, ki je bil dež včasih, ne, sem jaz bil tako, ja, dež je, mislim, nekako dober izgovor za to, da jaz danes grem na kolo, ne. Ampak sem pa dobil te treninge za moč, sem pa v bistvu, zato pa nimaš nekih izgovorov, kaj boš zdaj, zakaj ne boš tega šel delat, ne. Ja. In sem v bistvu nekako potem dobil neko disciplino. Ja. Zdaj ne moreš reči ne in sem pač mogel vedno narediti, ne. Ni bilo nekih izgovorov, dobro, razen če si poškodovan, ne. In v bistvu sem nekako zaradi tega tudi pol čez nekaj mesecev. Zdaj bo zvok za nič. Ja. Ok. Zdaj bo vzela malo pauze od snemanja, kaj veter piha. Bo pol naprej razlagala. Zdaj ne piha več toliko, tako da lahko naprej nadaljujeva. Pa tudi odločila sva se, da ne bo šla na Šmarno goro, da bo šla na Gramado zaradi tega, ker je manj ljudi in bo lažje razlagala stvari. Ja. Pa tudi včasih si kar malo živčen, ker razlagaš pred to kronik, skoraj da imel publiko. Čeprav je skoraj isto, ne. Ja. Ker tle je posnetek in bo tudi precej ljudi to videli. Verjetno. Ja. Lahko, da ne bo noben, da se ne bomo zmotili. Ampak upam, da če ne. Je pa namenjen za to, da se vi tudi kaj naučite, da vidite, kaj se da tudi športom doseči. Ja. Ker mi da imamo v resnici kar precej dolge že športne poti. Ja, in veliko lahko poveva o tem. Ja. So kar dogodki bili. Ja. In en zelo velik del je bil tudi, ko so začela skupaj kolesariti. Zame zelo težek del mojega športa, ker predvsej očitno nisem predvsej primeren za kolesarjenje. Mislim, imam predvsej več kil, kot bi lahko imel kakšen poprečen kolesar. Jaz sem bolj za šprinte kolesarske tudi. Ja. Tudi to sem bolj delal. Ampak sem še tudi na kakšno dolgo turo. In Ja. se ne spomnim čist. Ampak mislim, kaj sva mi šla prvič kolesariti? Prvič, čist prvič. Ja. Je bila ena kar kratka in sicer z gorci. No, ti si imel gradelca. Ja, po moje, ja. In v bistvu, je bilo, ja, šla sva na Rešico, tlele še kar pol. In prideva na vrh. Nekako sva skupaj kolesarila, nisi prav zelo trpel, mogoče si malo. Nisem. Kot kakšne naslednje. Predvsem sem bil zelo pozoren, ne. Ja, predvsem na spustu. Ne? Ker sem, v bistvu nikoli nisem se kaskadersko spuščal, vedno sem še malo bolj počas. Ja. Tudi zato, ker nikoli nisem preveč znal. Bil sem po moje nadpoprečen v spuščanju. Ja.
ker sem se na teh raznih trekih spuščal in tak. In spet se danes sva šla z očetom s kolesi. Ja. No, ampak, nekaj sva šla pa midva v Reč kolesariti. Bilo pa kar precej zanimiv, ne? Ja, in sicer nezgoda se ni prepitila Simonu, ampak se v bistvu meni, ne. Spust je bil poledenel. Spomnim se, da sta na desni strani dva človeka hodila, tam na levi, no. Do tega se jaz ne spomnim. Ampak bil je en ovink in jaz sem seveda bil prvi, ne. Mogoče celo malo v smislu, takrat sem bil še tak, no. V smislu, daj pokažemo zdaj, kako se spušča, ne. Ja, Sej veliko ljudi takih, ki... vse kasneje, ne. Ja, ampak zdaj nisem jaz več tak, ne. In sem v bistvu, ja, sem kar fajn teležil, ne. Ampak zdaj jaz, kakor sem mal nojer, ne, to boste še videli, sem v bistvu še isti dan šel pol na sobno kolo, ne, na trenažer. Čeprav sem bil tle po levi strani čist krvav, ne. Ampak rekel sem, to me sam tle malo medenica boli, malo ko hodim me boli, bože, in sem šel, sicer ne vem zakaj. Zdaj, ko gledam nazaj, res Neumen, ne. neumen, ampak boljše počivati, ne. Hotel mi je dokazati, da nimam pojma o kolesarjenju, pa da sem ful slab kolesar, ne. Ja, Samo in to nas pusti, ne. Ne, veš, s tem, ko sem še pol kolesar, ne. Ni bilo dosti, da si še z mano, ampak si mogel še enkrat, ker sem bil preslab. Ja, Pa sej drugače, to je res, on je bil vedno ful boljši. Ampak, pač, Ja, če si čist krval po desnem boku, mislim, da ne greš po tem kolesar, ne. Ja, meni je bil levi, sicer se mi še vedno Levi. pozna. Se mi še vedno pozna, ja. Ampak, Ja, spomnim se, ja. ja, levi, V ja. levo si televno. In ja, on je pa skoraj čez mene zapeljal, ne, to bi bilo pa sploh ekstra, če bi... Ampak sem držal varnostno razdaljo, kar je zelo pomembno. Ja, In profesionalno kolesarjenje ne daje tega In vtisa, da je fajn imeti varnostno razdaljo, ne. in o tem tudi o naslednjih stvareh, ker ja, lansko leto je bilo s tem povzročenih kar veliko padcev, pa tudi ja, nažalost... Te stvari bodo diskutirala tudi v naslednjih epizodah, Ja, ker je to tudi ena zelo pogosta tema. ja, Profesionalno kolesarjenje, pa poškodbe, pa to, smrti tudi, ko so. ja, tudi nažalost. Tudi zelo veliko se s tem ukvarjamo Ja, v naših filmih, ki jih tudi snemamo. Ko imamo Zapla studio, naš studio, ki se ukvarja trenutno s produkcijo kratkih filmov. Če vas zanima, si lahko greste pogledat. Bom dal tudi link, ki ne vem še sicer še dela, ampak bom dal link v opis. Prihaja zdaj nov kratek film ven, naš drugi. No, mi da bo pa to o tem govorili naslednjič. Ja. Je pa ena... No, to je bila takrat, ko so šla prvič kolesart, ne? ja, In lahko verjamem, da ti zdaj lušten, ko greš prvič z enim precej dobrim kolesarjem na kolo. On pred tvojim nosom telebne. ja. Ne vem, kaj si mislil o tem. A zdaj jaz nisem tako dober. Ne vem, no. Ne, jaz lahko povem, kaj sem si takrat mislil. Jaz sem si takrat mislil, da sem imel veliko srečo, da nisem bil jaz ta prvi v unem ovinku. Zato je, ker je bil moker ovink. Jaka je šel prehiter dal. Vem, da je šel. Ja. Mislim, da je šel. Valjda profesionalci bi šli hitrej, ker so bolj nori, kot on, še vsem. Ja, to pa je. Ampak je šel prehiter, imel je predvsej slab kolo. Ja. In meni se je zdaj samo čudež, da nisem še jaz letel za njim. Pa velikega sreča se mi je zdaj, da ni kakšen avto pripeljal. Ja, Ali pa, ja, da ni hujš letel ven iz ovinka, kad je letel. ja. Ker je bilo vse na cesti, tako da... Ker jaz res nisem bil takrat navajen tudi na te hitrosti večje. No. Tako da je kar zanimivo, kad nekdo pred tabo, ko dejansko zna ovinke peljati. Tako telebne, ne. Ja, je. Zdaj smo že skoraj na vrhu. Tele na vrhu bo pa razložila, kako sva midva skupaj odpeljala najtežjo turo mojega življenja s kolesom. To je pa, kaj so šla drugič na kolo, meni se zdi. Ja, drugič. In me je peljal
Daj ti razlaš, ker ta zgodba je pa res zabavna. Ja, a pa tako zelo podroben, ali? Pa daj, kar daj. Okej. No zdaj, v bistvu midva sva nekako prvič, so zdaj že vse povedala, ampak zdaj drugič sva pa šla na malo daljšo, to je bilo zdaj 10 km. No zdaj ta je bila pa precej daljša, ne? Ne, to prva je bilo, mislim, da 25 ali 30. Okej, ja. Ampak njegova najdaljša v življenju Je bila pa 50. Je bila 50, do takrat. Ampak to smo šli s familijo čist počas. Ja, to je čisto, to je razlika. To je rekreativno kolesarjenje za familiarno, to je velika razlika od 50 km z jakatom. Ja, ampak v bistvu midva nisem naredila 50. Mislim na sva, No, daj povej, kaj sem mislila. V bistvu je bilo eno tako jutro februarja, ne, se to že vse kar dosti razloži, ne. V bistvu februarja je tukaj v Sloveniji kar zelo, ne. Ja. In to veliko pove zdaj. O vremenu bilo je nekako tako kot danes, da bolj mrzlo, ne. Ja. Vsaj tak občutek sem imela. In v bistvu, ja, je bilo tudi precej mirej. Dan. In ja, in so se odločila, da bi šla na Lubnik, ne, mislim, to je bila moja ideja. Pa se vidi Lubnik. Ja, v bistvu se ga bo. Bo pokazala, kje si. Kaj sem mislila iti? Ja. To je v bistvu en tak vrh, kaj bi rekel, višinco je, ne. To je postal pa moj najljubši klanc, ki sem ga pelil. Sem ga tudi največkrat pelil, ne, se zdi. Poleg toškega čela, ki sem ga uporabljal za trening klanc. Ja. To je pa klanc na čist drugi strani Ljubljane, pa tudi v bistvu ne. Ja, pri Škofji Loki Ja. v bistvu in je kar precej, meni je lep položen. No tja sem mislila iti, ne, zdaj. Seveda so prešla do Škofje Loke, bilo je kar mrzlo, ampak no dobro, brez nekih težav. Bilo je, by the way, bilo je, mislim, da 1. februarja. Ja, nekega februarja. 1. februarja je bilo, tako da je bilo zelo mrzlo že v Ljubljani. Ja. In mi dva še šla glih obratno oblečeno, jaz sem imel rokavice pa kratke hlače gor, on je imel pa dolge hlače, pa brez rokavic je bil. Ja. Zdaj se mi zdaj tle malo sest, pa bo. Ja, Lubnika se ne vidi, ki je v megli zdaj. Lubnika se pa ne vidi, ja. Ja. V uni smeri je tam, tam nekje. Je pa višji Megli. kot Šmartna, ja. Višji kot tale hribka smo zdaj, mi da so na Grmadi, na vrhu. Ja. Evo, se tlele pa lahko pokažem tablo. To je tabla od Grmade. Vse to bo Grmada 676 višincev, začela sva na približno 300 višincih. Tlele je par hribov. Tlele zadaj sem jaz nekje imel običajen trening klanc, ne tlele, evo ga. Toško čelo, Ja. tole je moj trening klanc. In tam naprej je pa Lubnik. Ja, sva šla pa tudi na Krim, ne, enkrat. Na Krim sva šla. Pred kratkim, to je bilo pa... Ta klanc je bil pa meni vedno strašljiv, ker je moj oče tam enkrat medveda srečal, ampak to bo tudi zgodba, ko bo kdaj drugič povedala. Ja. To je tudi zelo zabavno, ampak danes je pa ta druga. Ja. Ker mi takrat, ko sva jo pelala, ni bila zabavna, zdaj pa zabavna, ker nazaj gledam. Ja, pa tako da v bistvu tvoj oči se je kar motil, ki je rekel, da lansko let nisi nič na kolo sedel, v bistvu je bil to kar vzpon, ne, kar dolg vzpon. Ja, Krim, ja. Ja, Ja. tako da v bistvu V bistvu sem pelal lani. neki orang si pel, Ja, bil sem. kar dolg, eden daljših tvojih. Ja. Ja, in sva v bistvu in pa sva nadaljevala pot od Škofje Loke v eno dolino in naprej pred Soriški planini, to je smučišče. No, midva, jaz sem vmes rekel, da bi šla naprej in Simon se je s tem strinjal. Zgodba je bila tako. Jaka mene pokliče, to je že vse Jaka povedal, pa bom še jaz iz svojega dela povedal, da pokliče, da greva midva na Lubnik. Meni je bil že Lubnik slaba ideja, ker jaz sem takrat bil, nisem zelo vedel, kako je kolesar. Ne. In sem bil precej živčen že za Lubnik, ker se mi je zdelo, koliko je pa to 50 km daleč. Ne. Ker jaz takrat že 2 leti nisem 50 km pelil in vem, koliko je bilo tudi takrat, ko smo šli počas, težko 50 km pelati. In pa me on povabil na 50 km turo z koliko višincev vse skupaj, ne 700. Cela tura. Ja, mislim, da ima okrog 700, pa 52 km od moje bajte do Lubnika pa nazaj.
In ko se mi da peljeva proti Lobniku, se zdaj le vem približen, kje je to bilo, ampak takrat nisem imel pojma, kje sva. Se mi da peljeva, on reče, pa daj, bi šlo videl sem malo podaljšati naprej, tako do enega drugega klanca. Klanc je ful krajši, tako da ti boš imel. Klanc bo lažji, ampak bo pa malo bolj do tja. Jaz sem rekel, ok, lažji klanc, lažji mi bo peljati, ne. Pa van, jaz sem 25 km več je, v eno smer. Ja. Tako da, pa sem jaz rekel, jaz nisem hotel iti, ampak sem šel, zaradi tega, Ja, ker tak ker me je on si, v bistvu vlekel, ja. Ja, pa tudi Kaj je? tak si, saj o tem bomo še govorili. On je tak tip Ja. človeka, da Pač šel sem, ne. da se zna prepričati v take neumnosti v resnici. Nisem pa vedel, kaj me čaka, ko sem šla videla tisto pelje. Zdaj pa lahko ti naprej poveš. Ja, v eni mrzli dolini sva se že po ene 20 kilometrih sva se pol ustavila, v bistvu, ker enostavno je bilo toliko mrzlo in Simon je bil toliko zmatran. A gore drži? Ja. In sva, težko je bilo, ne. Mrzlo je bilo, razmišljala sva, da bi končala, šla nazaj. Ampak, V Sorški dolini, ne. ja, No, tam je bilo pa tako, da jaz sem bil v kratkih hlačah, tam je bil pa sneg. ja, ob senca. strani, ja. Senca je pa skos, ne. Bilo je pod nulo, Ja. tako da ravno toplo nama ni bilo, ne. Ja, ni bilo, definitivno ni bilo toplo in ja, tudi naprej so nadaljevala, nekako so šla kar hiter tempo, da ne bi zmrznila, ampak na koncu je to izkazalo, ja, kot problem. V bistvu klanc, se ga jaz ne spomnim prav dober, ampak je bil težek. A kako sva klanc peljala? Ja, To se pa jaz spomnim, ker sem ga jaz peljal, Jaka je pa še zraven lepo malo se počival. ja, pa ti si moj Aha. hrbet pol gledal. Sem šel naprej. Ja, res je. Ja, Tudi ta zabavna prispodoba, ki je bila vedno res, kadar smo šla midva kolesariti, razen kadar smo šla šprintat, sem bil zraven. ja, Ker tudi v šprintih je dober kljub sem. ja. So. No, kako je izgledal klanc zame? Ker sem videl, prišel do klanca, sem bil jaz totalka že skoraj. Čeprav nisem bil totalka, pol kasneje sem zvedel, kaj je totalka. To je verjetno dejansko prvič, ko sem bil na robu marčesa. No, klanc je izgledal tako, da sem jaz začel klanc, sem šel prvi gor. Vsekakor bi bil vesel, če bi imel kakšno predstavo, manj, ker sem imel gravel kolo. Klanc je Ja. koliko procenten? Ja, 8% 8% za 2 km. 2 km dolg. A so naredila 3, so 2 naredili? Ne, so naredila 2. 2, ja. 2, pa malo več kot 2, ampak ja, do vasi nekako so prišla. Ja. No in jaz peljem, klanc se je vlekel, on je šel pa naprej, k je pač Ja, lahko, pač ne. ki greš, Ja. ne, ker pač lahko. Ja, no, ampak zame je to pa to pomenilo, da jaz nisem vedel ne, kje je konc, ne, kaj se dogaja naprej. In to je bil zame tako mučen klanc. Jaz tudi njegovega hrbta nisem videl na neki točki več, ker je bil on toliko naprej Ja, so in me je se čakal tudi- nekje. Ovin. In jaz sem se pelil. Klanc je bil sicer, če bi ga šel zdaj še enkrat peljati za začetka, je kratek klanc, ni tako težek klanc. Bi ga precej lahko odpeljal. Ja, Ampak takrat sem se pa matril. ja, In pol pridem, peljem in na enem ovinku pa on stoji. To je bilo pa tako. levo vink, ne. Levo ovink je bil Ja. in to je bilo konc klanca. Ja, In jaz sem bil toliko vesel, ker sem vedel, da je 30 km nazaj glede spust. ja, načeloma je spust, ja. Spušča se. Ni spust, spušča se. Ja. Prvih 2 km je oran klanc, pa se je precej bolj položen, ampak se spušča. Jaz sem mislil, da sem se že rešil. Ne. Sem pojedel eno ploščico. Povedal svojemu očiju, da sta na polovici. Ja, da sta na po polovici. 4 urah. Ja, in to Po oni pravijo, 4 urah, ker ni bilo ja. sicer čez 4 ure. Ja, Ampak oni to zdaj pravijo po 4 urah. ja. Si me poklical, da sta na Lobniku, sta pa na Sorški planini. Oni niso vedeli, da grejo mi na Sorško planino in jih je to že precej skrbelo. Ne. Ja, Kao mi, da bi mogla biti že doma, če bi šla na Lobnik. ja, načeloma Ja. ja, bi mogla biti doma. Čeprav v bistvu ne glede na to, da je bila to polovica, ta polovica je v bistvu en Lobnik, ne. Ja, Bi bil tudi tako že do Lobnik čist crknen. Ampak bi bilo pa malo toplej, tako da bi bilo malo lažje, ne. ja, itak. No,
No mi da pokličeva sporočiva, da smo na pol poti. Sporočite staršem, ali pa nekomu sporočite, kje ste, zaradi tega, da vejo, da vam lahko pomagajo, če je treba. Ja. Ker to je tudi pomembno, ne glede na to, kdo ste. Najboljši na svetu. Ja, da ljudje glej, ti vejo, guma kje so. poč, če nisi profesionalc, pa Ja. nimaš neke Ja. oskrbe, kaj boš, ne? Če nimaš zračnice za sabo Ja. in tako naprej. To je nekako treba imeti. No. Ja. Pa tudi naučiti se rabiš to zamenjati. No pa se je pa pot nazaj začela. Ne? Ja, to je bilo pa mrzlo, ne. Zdaj na klancu To so gor. oba vsaj- trpela, ne? Ja, oba, ja, seveda. Jaz mogoče, zdaj ne rečem, da bolj, ampak Ampak je tudi zelo. Ja. zato, ker sem šel še toliko bolj počasi. Ja. In sem ga preganjal, gremo hitreje, ker Jaz nisem mogel, jaz nisem imel več nič vse. na klancu gor, ne, ti nekako poganjaš, kri kroš in ti je toplo. Ja, na spustu pa pač bo šel hitreje, ne, ampak ja, mrzlo ti bo pa veliko bolj, ne. In ja, pa je ta podhlajenost prišla do živega obema, ampak Simonu pa še bolj, ne. In sicer težave so se začele nekako pri železnikih. Zelo hitro so odpeljala tisto dolino. Ja, v resnici zame so bile težave, takoj, ko smo nehala ta dolg spust, ta orang spust. Ja, Sem jaz ugotavil, ta pot nazaj pa ne bo tako lahka, kot sem jaz mislil, da bo. ja, pa še pihalje, pa se mi zdi, da v glavo tam. Ja, Da je Ja. nekaj bilo s tem. pa Jaka je precej hitro pelil, tako da nama ni bilo lušten. Ma ja, ni bilo, ne. Živja. Dan. In bilo je pa takrat še bolj mrzlo, meni se zdi, kot je bilo Gargrade, ker so šla mina to ker se je proti večeru, ni šlo proti večeru, bilo je šlo pa radi popoldnev, je bilo vedno bolj mrzlo. Ja, začela sta tam okoli 11. Ne. Živja. Ja, pozno so pa začela. Tega se- vam niso povedala, daj povej, kaj se je Ja, v zgodilo. bistvu se spomnim, kaj se je Ja. zgodilo. Jaz imam kolone, viljer, precej dobro, ampak je nekaj ni šlo, neki so bremze mi drgli in ja, sem v bistvu mogel zamenjati kolo, v končni fazi sem pač to odločitev sprejel in zamenjal na eno staro kolo, sicer kar leti, ne, ampak ja, zavlekel pa se je tam za 1 uro. Zmenjena so bila ob 9 ali pol 10, Ja. on je pa prišel do mene ob 11. Ja. Že to je bil prvi slab podatek dneva, ne? Ja. Ker bi jaz mogel priti domov na kosilo. Ja, to pa Ja, težko kaj narediš v 1 uri, 2 do kosila. Ampak ja, pa so v bistvu nekako to naredila. Ne? Pa so se pa začele take vidne težave. Pač jaz nisem videl, kako se on počuti. Pač to noben ne ja more. to je, vedno je težko videti, kako se nekdo drug počuti. Ne? Ja, Sploh, kaj si tako zmatran. sploh prvič je bil nekdo tako zmatran. Ja, pri meni. ker si- Pa sem že veliko ljudi Ja. na tak način. Pa ne vem, kako on sploh prijatelj. Mislim, te ljudje, zdaj za Simona, kako je sploh on moj prijatelj, kaj šele, da je pol še velikrat šel kolesariti z mano. Ne? To je tako zanimivo mi. Ampak on je tak, ne? Kakšen drug bi rekel, jaz tam imam dost, to je to. Ne? Ampak ja, Ja, to je pa tudi zakaj snimava, zaradi tega, ker on tokrat govori in ima tudi pametne stvari za povedati in je to nekaj tazga luštnega, kar je fajn slišati tudi za druge. ja. Zato so se tudi odločili te stvari posneti. Ja, Um, so kar, dan, Živijo. so kar izkušnje, ja. Imamo oba veliko pametnih stvari za povedati. Ampak to nekako kakšnih drugih priložnostih bolj podrobno. Ampak ja, to je bil ena taka izkušnja, kjer sem pa pol tudi jaz videl, ne, kako je, ko nekdo trpi. Ne. Ker je v bistvu najbolj se mi je vtisnilo v spomin, malo po železnikih je bil en travnik, ne, in tam je Simon rekel, težko je, ko se nekdo s kolesom pele, ne, pa sploh ne more več obrniti in se mora ustaviti po ravnini, ne v klanc, po ravnini, ne, to mora Ja. biti smatran. Ja. In pol je on v bistvu kar naenkrat meni rekel, dajva se ustaviti. Saj že ene parkrat prej to naredil. Mrzlo. Nije, ja. So spet na Sorški, ja? Ja, ne. In
in pol v bistvu sva nekako, so se ustavila, jaz pogledam nazaj in vidim Simona, kako pada proti tlom. Kolo je že ležalo, on pa bum. Nisem prav telebno po tleh, ampak sem se ulegel. Tako kontrolirano z zadnjimi močmi, čeprav nekaj zelo kontroliran tudi ne more več biti. Ampak je padel in jaz sem mislil, kaj je zdaj to, kako je midva sploh prišla domov. Ker to je bilo nekak moment, ko sem jaz prvič videl, kako je to, ki je bil zmatran, ker prej je sam govoril, zdaj pa tudi pokazal, kako je zmatran. Tako da nekdo, ki je boljši, iz tega sem se nekaj naučil, nekdo, ki je boljši, mora biti toliko pri zavesti, pameti, da nekoga, ki je slabši, ne pele do smrti in da ga posluša že prej, da ne samo gleda, ampak tudi posluša. Ker v bistvu to se je končalo dobro vse, trpel je, je pa tudi naprej kolesaril, ampak to so redki ljudje. Jaz samo 10-krat sem mu rekel, če jo pokliče malče, da me pride iskat. Ja. On vedno mi rekel, pa ne, čisto že blizu, pa bo prišla. Imela sva pa še 30 km doma, tako da nisem bila preveč blizu. In tudi to se je srečno končalo, ampak zdaj kakšne stvari se pa tudi ne, zdaj na kolesu tako srečno, tragično se glih ne more, ampak zdaj jaz, ki sem glih turni smučar, to je pa malo bolj zakompliciran šport. Tam pa, če se kaj zgodi v gorah, pa nekoga peleš nekaj, ki ne zmore, ki se pol boji, recimo tudi. Pol se to lahko konča slabš, kot s kolesom, ki je relativno, se imaš cesto, imaš ljudi, te lahko pelejo domov. Tam pa, ki se ti nekaj zgodi, je pa posledice so hujše. In iz tega sem se naučil, da kakšnih takih neumnosti se ne dela, čeprav so bile tudi podobne še kakšne. Ampak en let kasneje skoraj. En let februarja, spet, Ampak malo bolj so bila oblečena, ampak zelo podobno. Je pa pihal, to je pa tok pihal, pa dežval je pa, mislim, to je bilo, so mi izgleda res všeč tisti kraj, tiste temperature, čeprav niso čiste. Mislim, zame so nizke temperature kar problem, ki me zabije lahko. Zelo hiter, precej hitrej, jakate. Ampak je pa optimalna delovalna temperatura. Mislim, da glih pred kratkim je to povedal. Da so raziskave delali, da je 11 stopinj optimalna temperatura za človeka. Za vzdržljivost. Eksplozivnost. In jaz tudi mislim, da je to res, ker sicer se ti že pri 11 zdi že mečken hladno, pa je fajn biti že mečken bolj oblečen, ampak za dihanje pa... Mislim, da dejansko tam nekje najlažji. Ja, pa tudi vlagama nekaj. Jaz bi rekel, da imam sicer rajš kakšno stopinjo več, med 15 pa... Jaz bi rekel med 11 pa 15, no. Da je za me nekaj... tudi odvisno. Najbolj luštno. Ali pravzaprav delaš. Ampak to je nekaj dan. Žive. Čeprav za res dolge stvari je pa 11 stopinj že kar zelo, ker v bistvu tvoje telo nekako porablja več energije pri nižjih temperaturah. Da se ogreva, ker se ogreva. Nekdo bi si mislil, da je pri višjih temperaturah slabš, da se bolj nekako zmatraš na dolgi rok, ampak ni tako, ker veliko energije gre za... Ne gre samo vse, če gledamo kolesarstvo, vsa energija skozi noge, gre tudi drugje. Tako da to je bila nekako stvar, iz katere sva se oba veliko naučila. Čeprav se pa tudi vidi, da kdaj je bilo zelo podobna situacija. Na koncu je resnica. Šport zelo veliko stvari prenese tudi na življenje. Zelo veliko. Siguran je tako. Sva se naučila veliko iz tega. Pa sva pa domov prišla, pa sem ga malo spraševal, kako je preživel sploh. No, jaz, ko sem pa domov prišel, sem šel... Kolo sem pa spravil, stvari sem pa spravil. Pa sem šel pa direktno v Pojslo, pa nesli so mi domači še 4 dodatne rjuhe, jaz sem imel že 2, da sem bil s 6 dekami pokrit in sem spal do naslednjega jutra, mislim pa še pojedel sem prej. Ampak to bi bilo tudi vse.
Živijo. In potem sem šel spat, sem spal tam zjutraj. Zebel me je, ker sem imel tako malo energije, da se tudi pod 6 odejami nisem mogel goreti. Ja. Živijo. Takrat zame ni bilo luštno, ampak zdaj pa vem, da je v resnici ni bilo nič tazga slabega. Tisto, ker sem še živ, Ja. to je en lep del tega. Ja. Pa naučil sem se, da tega mogoče ni fajn delati. Ne. Pa take stvari. Čeprav sem par podobnih stvari še zelo. takih ponovil. Enkrat sem šel na mestu v mrzlih temperaturah, v vročih temperaturah, isto stvar narediti. Ja. Malo manj kilometrov, več višine. Ja, precej več višji. In sem odpeljal sicer precej hitro, v 4 urah, ampak končal sem pa zelo podoben. Ne enak zaradi tega, ker takrat sem bil res mrtev, tako ko sem šla na Sorško planino. Ja. Ampak dolge proge je treba imeti zmerno. Ne. Jaz sem dolge proge peljal vedno tako, da sem brez treninga šel na te dolge proge. Pa vedno je bilo še kar nekaj višine zraven. Ne. Ja. Nikoli ni bila samo ravnina. Ne, to pa nikoli. In fajn je imeti Nekoga, nekaj izkušenj, ne. Ja, pa tudi nekoga, ki ni glih neki zaletal, ne. V bistvu. Ja, pa mogoče tudi ne in z nekom, ki je toliko boljši od vas, če mislite, da se vam bo lahko prilagodil. Zelo verjetno, da ne. Ja. Zelo verjetno, da ne. Ja, moraš biti tak. Taka oseba mora biti, pa tudi mora biti res dober pa izkušen, da se ti bo lahko prilagodil. Kakšen oče bi bil tak Ja, primeren. oče Zdaj, je jaz so. glih ne. Jaz nisem čist razumel. To je bil prvi letnik gimnazije, ne, da malo umestimo Ja. to v čas. Kaj Bila stara sva- sva bila 14 let. Jaz sem bil 15. Ja. Ne, ti si bil Ne, tudi ne, 15. Ti si bil Ja. tudi 15. O, da sem bil Ja, 15. oba so bila 15, ja, sej, prvi letnik, ja, tudi v prvem letniku, prvi letnik je bil zame tako, prelomnica, ne, tudi naredil sem en izziv, ki se mu imenuje Everesting, ne, to je pa malo težji, tudi zame. To je pa ena zelo zanimiva zgodba. Zdaj, da se bomo odpravili navzdol, Ja. pa vam bo Jaka več povedal o tej svoji zgodbi z Everestingom, ki je naredil pred tem najnim izzivom, Ja, o katerih mislim, da sva zdaj že kar dosti povedala. Pa tudi Lavija malo bolj zanimive te stvari naredila, ja, kot sva jih, ampak razložila sva. Pa ta izziv je pa športno zahtevna stvar. Ni samo tako, da je zaradi tega, ker je nekdo slab, tako težko stvar ta naredil. pa naredi vse ljudi nekako smrtnike. Everesting, ne. Tudi malo, ja, tudi malo malo slabše, malo boljše, ne. Ja. Postanejo malo mehkužni na koncu. Ja. No, Ja, tako sem se jaz počutil po tem najnem na kolesarjenju, on Ja. se pa tako počutil po... ampak jaz tega nisem bolj dojel, ne, pri tebi, da si se ti tako počutil takoj, no, dokler nisi Ja. bolj pal. Dobesedno. Ja. Ja, ja, to je bilo pa malo prej, ne. To je bilo pa Ti si bil še 14, ne, tako da... ja, na 9/11, ne, na 11. september. Ja, bil je začetek šole. Mislim, da s Simonom se nisva še Ne, nisem še prav dobro poznala. Nisva se še prav dobro poznala, 11 dni, težko. Čeprav smo imeli neke spoznavne dneve, 2 dni prej. No, to sem pa delal na nekak drugi strani Sorške, pa ne na Bohinjski, ampak na bolj primorski. In sem, ja, Everesting je izziv, ki rabiš narediti 8848 višinskih metrov, torej vertikalno, to, ker je visok Everest, ne. In ja, to je kar zelo težko. Vsi ti imaš to na Stravi, ne, če koga zanima, gre lahko na Jaketovo Stravo. Ja, pa bo videl. Bo videl, da je on to dejansko naredil. Ja, ja, star sem bil 14 let, to je najmlajši, ki je to naredil, je naredil, koliko jaz vem, pred 12. Rekorder, pri 14. pa je to naredil, to je tudi nek cel članek,
Ja, 28 urah, ne. To je pa več kot en dan, no jaz sem rabil manj, ne. Tako da on je neuradni rekorder Ja, v neuradni. Everestingu. Če kdo naredil hitreje kot on pri 14 letih, Naj napiše v naj sporoči v komentarje. Ga bi Čeprav rad jaz videl. skoraj ne verjamem, da obstaja tak človek, zaradi tega, ker pri 14 letih v 15 urah naredi, koliko je bilo še kilometrov, no še to povej, Ja, kilometre, 234. 234 kilometrov, Od tega 8000 pol na gor, ne. Ampak koliko bi šlo na dol? 8800 višin, 8800, a si jih naredil 900? Koliko ste jih naredil? V bistvu 8850. 8850 na si naredil. Stravi piše pa 8811. Zdaj tako, Zdaj ga se- Armin, ki sta ona dva vozila, pa tudi, ki sta ona dva računala, kje morata vstaviti, je pokazal 8850, se pravi naredil Everesting, Strava pa pol te višince zmanjšala, ker se te podatki prenašajo, ima vsaka aplikacija ima drugačne podatke in se lahko te podatki malo zmešajo in Strava kaže 8811, ne. Ampak on je dejansko naredil še tistih dodatnih 40, ko bi Strava zbrisala. Ja, pa tudi v bistvu, ja, sej zdaj se glih, sej imam screenshot, pa si lahko pogledam. Ja, če bo koga zanimalo, lahko pokažemo v naslednji epizodi screenshot tega, kako je on to dejansko naredil. Ja, ja, Čak, kdaj si ti štartal ob 5 zjutraj, ne? ja, 5:50. 5:50 je štartal, vozil je pa do... Kdaj? Do 1:10. Do 10 po noč, Zato, ker zvečer. zdaj 15 ur sem jaz bil na kolesu, vmes sem mogel še kaj jesti, ne. Tako da v bistvu moving time si imel, ne vem koliko. 15 ur pa 1 minuto. 15 ur pa 1 minuto si imel moving time, overall je pa mečken več, ampak še zmeraj manj kot 28 ur. Ker on je 28 ur imel moving time, Ne, on je imel to, ker overall, ja, okej. težko bi imel. Se pravi, tista primerjava, ki je 28 pa 15 ni čisto prava, ampak je 28 proti ne, 17 ur, koliko je še rabil za hranjenje, pa počitek, koliko ga sicer pred dni ravno veliko. Ne, ni bilo počitka. Pa še ena zelo pomembna stvar je, ki je tle fajn omeniti in to je, da je njegov oče delal z njim. Ja, Tako da takrat je imel resno nekaj podpore, ni pa toliko veliko, ker je imel unke 28 urah naredil, ker je imel celo seveda, ekipo. on je imel celo, še malo medijsko, pokrito. Ja. Jaz pa niti ne. Pri njemu ni noben snemu. Ne. Če bo So še pa sicer slike. letos, bo še delati spet nekaj zelo impresivnega, tako da če bo koga zanimalo, lahko jaz pridem kakšne delčke posnet. Sam jaz ne bom na kolesu, ampak bom z avtom, če že. Ja, Ker gre pelat. ker, ja, zdaj, Dej najprej, gremo najprej Everesting Everest, dokončati, to pa bo povedala, kaj imaš letos v planu. Pa bo povedala, če jih zanima, da to posnamemo. ja. Torej, v bistvu najprej, zdaj, Everesting je bila mogoče ena težjih stvari v mojem življenju, oziroma Jaz sem bil ena pričan. najtežja. Ja, jaz se ne spomnim prav veliko, ne, zdaj to je že 4 leta nazaj. In ja, je bilo težko. Začela sva precej hiter, pa to vse hitrost upade, ne, ko si zmatran. Ja, bilo je težko, bilo mi je pa, pač mogel sem 32krat iti na isti klanec, ne, gor in dol in gor in dol. In to postaje tudi psihično zahtevno, ne samo fizično, ne da se ti več. Dajte mi povedati, če si vi predstavljate, kaj to pomeni, da greš. A ste šli kdaj 32krat gor pa dol po svojem dovozu? No, če se vam da, pa če imate čas, poskusite 32krat gor pa dol po svojem dovozu. Da boste videli, kaj to pomeni 32krat iti gor pa dol po nečem. No, on je pa šel to narediti po enem, koliko je dol, 400 višin, ne, 300, vse lahko ti. 300, cirka 300 višincev, malo manj kot 300. Ja, Ja, malo manj kot 300 višincev. 270. Se pravi, če si predstavljate ta hrib, ki sva ga midva zdaj naredila. Mečkam manj kot to, kar smo midva zdaj naredila 32krat. Ja. Gor pa dol. Ja, ja, veliko, ne. Sej prvič se ti zdi še lahko, pol pa se začnejo stvari, biti težke, ni več tako lahko. No pa s takim tempom, ko midva danes hodila, noben ne bi v enem dnevu naredil Everestinga, tako da si predstavljate, saj- koliko je šel hitro. S takim tempom smo si vsi isti, Ja. tako da, ja, težko. Ja. Tudi
težko je to narediti, trpel sem zelo. In jaz se sam ne spomnim prav veliko stvari natančno tega, ker je bilo vse toliko enolično, ne. Precej več znam povedati o kakšnih drugih stvareh. Tukaj je bilo vse isto, ni bilo dogodkov, tišina je bila nekako 15 ur. Ja, ni bilo veliko stvari, ne. Za nekako govoriti in zapovedati, zdajle nimam nič. Takega, na koncu sva rabila imeti še avto za nama. V bistvu je moja mami nama osvetovala pot, ker je bila... Tokilo, videl ste na koncu vozila pred njo, ona vam je osvetila. Ja, hudo. Spuste pa sva tako hitro peljala, da je mogla kar precej dirkati. V končni fazi midva nisva mogla spustov hitreje peljati kot ona, ne? Ker nisva imela luči. Ja. Vso sva že zjutraj porabila, ne? Z baterijo me zmanjka. Ja. A pa noben vam ni dopolniti. Ja ne, midva nisva imela neke... Toliko sta imela ekipe velik, da nista mogla lučko pomniti. Ja, ne, midva sva bila bolj ne za vse sama, ne moram reči, da sem bila čisto za vse. Za hrano mogoče je enkrat sem dobil neke špagete in to je to. Za vse ostalo sem bila sama, ampak jaz nobenega ne krivim za to. Ne, sam sem se spravil v to. Imela sva načrt in izvedla sem ga. No, ta stvar, da boste približno razumeli, ta stvar ni zanimiva, ni zabavna. Narediš jo samo zato, da imaš se za pohvali z njo. V bistvu ne. Pa zato, da vidiš, da sam zmoreš, ker če zmoreš to narediti, zmoreš še marsikaj drugega narediti. Ja. Čeprav ni pa nujno, da če boš to naredil, da boš lahko vse drugega tudi naredil. Sigurno ne. Šola gre malo slabše. Pa čeprav se mi zdi, da šola naredi več ljudi kot Everesting. Mislim, da je res, ja. Sploh pri 14 je po moje delati lažje šola. Sploh pri 14 letih je lažje delati šolo kot Everesting. Tako da delite šolo. Ker v bistvu... Pa zberite si kakšen malo lažji šport, kot je Everesting delati. Mislim, da se lahko greste kolesariti, ampak ne delati Everestinga. Tako Ko boste vedeli, kaj delate, pejte delati Everesting, prej pa ne. Ja, šolo je lažje delati. Vse kakšen plan treninga bo pa tudi povedala na kakšnih kasnejših epizodah. Samo da sem malo pripravil na te stvari. Ja, bi bilo pametno, ja. Tudi to. To je bila pa dobra odločitev, da šeš malo namestaš Marno gora, kaj si rekel. Ja. Zaradi tega, ko malo lažje razlagati stvari. Ja, se bi lahko šla tudi tam dol. Ja. Ampak je malo... Nič hudega. Ja. To je lažje posnetka, tako hodila, pa jaz skoraj snimam. Ja. Ja, tako da Everesting ni veliko za povedati o tem. Ni veliko za povedati, ampak je veliko. Ni zanimiv. Ni zanimiv. Ne, tega delati. Šola je lažje delati. Tako da šola je tudi včasih, čeprav se vam zdi mogoče celo bolj zanimiva. Ker to je res. Ja. To je res nezanimivo. V šoli vas noben ne bo prisilil, da bi šli 32 krat gor pa dol. Ne, v šoli si to. Tudi če greste 3-krat po stopnišču gor pa dol, pa še zmer. Ni 32 krat. Ja, pa tudi ne si ustvarjati prevelikega pritiska. Tisto bo šel pa Everesting gledati. Zdaj pa mene še zanima ta stvar, kaj imaš ti letos plan čez spraviti, da bomo lahko povedali v komentarjih. Ja, če bo kdo, ne? Če bo kdo za to zainteresiran. Če bi rad videl, kako izgleda, ko gre človek peljati, kaj gre, povej. Ja, zdaj letos imam... Ja, bom mi bilo. Letos imam plan narediti 2 stvari, ampak ena vam bo bolj tako, lažje vam jo bom predstavil. Vsi veste, kaj je 300 km. No, sam ne zavedate se pa po moje, koliko je to težko s kolesom odpeljati. Ampak ja, to bom jaz šel zdaj odpeljati. 300 km je bil nekoč Milano-San Remo, ne? Ja. Zdaj pa ni nobena dirka več dolga 300 km. Ja, to pa Pogačar hoče osvojiti.
Vse o tem se bomo tudi še veliko pogovarjali. To bo pa po mojem ena izmed glavnih tem, bo Ja. kolesarjenje na našem pogovoru. Zaradi tega, ker to je Ja, tlele naš specialist za kolesarjenje, kar res veliko lahko pove o tem. Bomo pa tudi šli valjda na druge športe. Ja, itak. Tudi jaz se lahko pozanimam za kakšne druge. Bodo borilni športi, sicer on bo bolj iz svojih izkušenj govoril, jaz bom pa kaj spremljal, pa bom tudi tako povedal. Ja, ker on spremlja praktično vse športe, ki so. Sam ne Zelo treniram redko, vse. zelo redko, ker šport lahko dobiš, ki ga ne spremlja. Ja. Kaj smo že zadnjič ugotovili, da ne spremljaš? Ah, To je sploh, vidiš, ker se sploh ne spomnim, katerega športa smo omenili, da ti ne spremljaš. ja, spremljam tudi, ne vem, take športe, ki ne veste. Še umetnostno drsanje vam lahko kaj pove o tem. A veste, to mislim, to je res nekaj takega, kar bi človek pričakoval, da se ne spremlja, ne, mislim. Ja. Če gledaš kolesarjenje, gledaš tek na smučeh, gledaš vse praktično, ne. Zimske športe skoraj vse. Zimske športe. Kaj smo že rekli? Ja, mislim, borilnih športov ne spremljaš toliko, ne. To v bistvu skoraj celo jaz bolj. Ja, to ne spremljam. Čeprav tudi jaz nisem glih neki... Ja. Ja. Nisem nek gledalec, jaz zelo redko, ker šport dejansko gledam. Ja, ni nekih kanalov, kjer bi jaz A zdaj kar blatno. športe gledal. Ja, borilne športe, to pa tudi res, ja. Ni. Možno da doplačati, Arena Šport je, Hrvaški TV. Ja. Dobro, ja, Power Slap gledam. A vidite, vse športe, ki se skoraj jih lahko momente gleda. Mislim, Ja. No in v bistvu, kaj sem že rekel, 300 km. ja, Jaka se pravi, če vas zanima, kako zgleda, ko Jaka odpelje 300 km, kaj jih bo naredil, sploh zdaj jih bo še bolj naredil, ker smo vam povedali, da jih bo. Ja, zdaj bom mogel. Lahko posnamemo, če ne boste rekli, da posnamemo, ne bomo snemali, ker to je tudi veliko dela. Ja, to je Um, ogromen dela, snemali, res ne bomo zurejali. to je, Z to je, urejanjem je to je pol, če to za enega, ne vem, kako boš ti to pričakuješ? Ja, zdaj jaz sem... Kako je tvoj oče je to že naredil? Moj oče je to že naredil, ampak jaz sem to glih včeraj, ne. Zakaj? Sem pač obseden. Začel malo, kako bi rekel, malo nižati tele višince, ker me to skrbi. On je naredil 3700 višincev in sem jih jaz v bistvu zdaj za 1000 zmanjšal, tako da imam 2600 na planu, ne. In pa 300 Drsi, dajte kakšen dva, ne. Boste mislili, če sem videl to, da ja, nisva. predvsem Drsi, ledenje. vzmrznali, ja. Ja, pač je, 300 km je, ja, Ja. v bistvu, ja, moj oče je tudi zato rabil kar veliko časa. Cel dan siguren, ne. Ja, to bom pa sicer šel delati aprila ali pa maja. Ja, se je, kako bi rekel, maturitetno leto, ne? Ampak To bo za zabavo. Ja. je v bistvu je maturitetno leto. Ampak to je nekako stvar, ki... Ja ne, se To mi ni ni nič bolj takega. pomembna, ampak Ja, je. ampak mi je Bolj zanimivo, ne. ja, tudi Večji izziv. to bi rad naredil, ja. To bi rad naredil, to mi je trenutno, ne morem reči, da zdaj bolj pomembno, ampak ja, je pomemben, prav tako. Čakaj, ni tvoja mama rekla, da gre danes na Hmarna gora? Ja, Si to mogoče rezal, ampak... ja. Čakaj, kam je prišla? Ja, ne šmajamo zdaj, tja je šla parkirati. Ja, onda se sam drugam parkirati. Ja. Ja, no, ostali smo pri temu, da v bistvu, ja, dolg časa je to, enkrat maja, aprila, ko je dan že malo bolj dolg, zdaj
spremeni se ura marca, tako da, ja, takrat No, veste, to je pol zame 15 ur snemanja, ne? Če bom to 15 ur gonil, to zame 15 ur snemanja, če bi res ono hotel to posnet. Tako da, če vas res zanima, nam sporočite. Zdaj grem pa jaz najprej dol. Ja, tipe. Da vas sporočite, da vas zanima, da posnamemo 300 km. To je v bistvu Seveda ne ta boste star. gledali 300 km. Ne boste gledali 300 km, ne. Jaz sem uredil te stvari pol tako, da bo zanimivo gledati. Ampak tudi tako, da bi gledali Mirano, samo naredimo highlights, no. Ja, Približen. Samo da ne bo noben z njim dirkal, noben ne bo z njim sodeloval. Sam mečkam bom imel ekipe, ki mu bo pomagala s kakšno hrano. Ampak kaj tazga. ja, tukaj je neki se pelat z avtom zadnje, ne. Ja, drugo je pa. Drugo je pa še snemat to. Ali pa, In pol to še tudi urediti, ne. ali pa še to, da bi imel za veterje, ne. Ja, No, bi tudi tako naredili, da bi imel Tudi. en del kamere zadaj, Ja, pa je, da bi imel on za veterje. ja. Pa še nekaj je, to vam že vnaprej povem, če se ste odločili za to. Pol v bistvu je to tako, da jaz sem tudi na kolesarskih stezah vmes in to sicer 90 km. Tako da sigurno ne boste mogli Vsega gledati. videti stvari na tem. Zato, ker je to 97 km. Predvsem na začetku in pa na sredini ne bo nič posnetkov. Pol v Italiji pa ni več kolesarskih, ki so pač... Ne, na začetku še, pa ne. Tako da v bistvu ja, ne bo vseh stvari, če se bodo kakšne zanimive zgodile, se tudi ne bo dalo posneti. Pa tudi, ja, Simon je že omenil, to snemanje je precej zahtevno, pa to tudi urediti, ne. Nekaj je, ja, se lahko peleš za njim, pa sam snemaš, saj to ni nekaj težko. Mogoče snemati ni težko, ampak pol urediti je pa to, Ne, tudi snimati. ja. Na koncu, da narediš dobre posnetke. Pa meni se zdi, da je urejanje še težje. Ne vem. Mogoče traja, ne? Ja, Ni pa nujno, da je težje. Ja, verjetno da je. ja, Ja, urejanje je težje kot snemanje športnih aktivnosti. ja. Ampak ja, o tem bomo več govorili. Kasneje, ne. Ja, on ima izpit za avto, ne. Naredi izpit za avto, to boste lahko snemali. Ja, kaj treba više, da ne narediš mi za avto, tako da. Ja, trenutno. Ker on ga bolj rëbka, jaz sem mogoče sam bolj, meni je bolj zanimiv se z avto ukvarjati, to je v bistvu Ja, praktično moja najljubša stvar. ja. Um, Ja, da. do tega se bomo sigurno še vrnili. ja, če bomo midva to snemala tako, kot je v planu snemati, boste marsikaj slišali od nas, zelo veliko zanimivih stvari, definitivno, Ja, zelo veliko strokovnih stvari tudi, ja. ker, ja. Živja. Živja. Jaz bom se ukvarjal predvsem z inženirstvom, verjetno tudi kaj s filmsko produkcijo. Bomo videli, kam pot pele. Ja. Ampak na tej poti jo boste precej gotovo lahko spremljali zraven Ja. in da se bo pa zelo potrudila, da boste čim bolj uživali Ja. na najini poti. Ja. Ja. To je nekako. Mogoče bo tudi kdaj kakšen trening posnela, sem to ni silne. To ni cilj, to ni cilj. Ja. To, če vas bo zanimalo, če boste pri tem lahko. Ampak do treningov se še vrnemo. Tvojih in mojih. Nismo nič povedala o tem, ampak Bova povedala, kdaj drugič v kakšni bolj zanimivi seriji. ja, To je tako vod, to je da uvod. vidite, kdo bo zdaj gostil. Kdo Da sploh Tuesday sva? show, ki sem ga že pomenoval. Kdo sploh sva, ne? Ja, Kdo sploh midva sva? sva dva srednješolca, Ja, trenutno, en malo bolj nor kot drug, različni. ampak različne stvari. Ne? Ja, čisto različno. Ja, teh 300 km bo zanimivih. Ja, Bomo videli. jih bom delal. Če vas bo pa zelo zanimivo, bom pa jaz klical celo svojo filmsko ekipo, bomo jo dobro posneli, ker imam ekipo, ki bi to lahko res dobro naredili. Jaz bom šel kolesariti, ne glede na to, a me bo kdo snemal, a bo kdo zraven, a ne bo. Ja. Tako da ja, to je nekako to, to je polovica mojega cilja, no drug je pa še en, ampak zdaj nima veze. Če bo zanimiv, bomo drugič povedali, to sem pa jaz odločil kasneje. Ja.
Tudi, ja, nič, ne? To bo danes to, ne? Da sem zdaj lepo razmnožil. Ja, In to je konec današnjega pogovora. Se vidimo naslednji teden.